po letu 91. Družina Vaskršič je samo vrh ledene gore. Glejte, ni važno, kako se človek piše, kako mu je ime, dogaja se mu krivica. In krivica se dogaja tudi čistokrvnim Slovencem, ker take stvari se dogajajo dnevno. Ljudje izgubljajo svoja bivališča, kar pomeni, pokradli so nam družbeno premoženje, katerega so ustvarile generacije, zdaj nam bodo pokradli pa še zasebno naša bivališča. In tega ne bomo dovolili. Jaz upam, da je danes začetek konca te oligarhije, katera dnevno uničuje našo lepo Slovenijo. In temu se bomo uprli z vsemi legitimnimi sredstvi. Je pa treba seveda razumeti, kje so vzroki tega barbarskega početja. Treba je vedeti, da naši gospodari, kateri nas pravzaprav tudi prodajajo za mali denar po letu 90, ki so nas prevarali, mi smo seveda verjeli v pošteno pravo državo, šli smo na svoje zato, da nam bo boljše, ne zato, da nam bo slabše. In jaz verjamem, da ljudje hreprenijo po prejšnjih časih. Zakaj? Zato, ker nismo naredili po letu 90 boljše, kot je bilo prej. Morali pa bi narediti tukaj Švico, boljše kot Švico. In bili smo močno prevarani. In jaz pozivam v imenu Gibanja osveščenih prebivalcev Slovenije, katerega predsednik sem, da v petek naredimo živi ščit okoli te hiše, katera ne more biti in ne sme biti, ne smejo jih deložirati, ker 124 evrov, kakorkoli že, ne more biti razlog za prodajo hiše na dražbi. In če ste slišali prej, mogoče malo tiho govorila gospa Gomilar, njej se bodo usedli in bodo prodali parcelo v Kopru zaradi 19 evrov dolga, domnevnega dolga. Malo primer na Štajerskem, zaradi 140 evrov domnevnega dolga bo gospod zgubil celo kmetijo. Se pravi, da ta družina Vaskršič ni edina, kateri se to dogaja, ampak se to dogaja dnevno in očitno je ta pohlep oblastnikov, kateri to očitno podpirajo, tako močan, da bi nam pobrali še naša bivališča. Pa še nekaj morate vedeti, na sporedu je pripravljen nov davek na nepremičnine. Verjemite mi, kdor tega davka ne bo moral plačati, ne bo mogel plačati, zaradi socialnih težav bo ob svoje bivališče. Bomo to dopustili? Ne! Ne bomo tega dopustili. Nikakor. Vse kurve kinoj. Točno to. Glejte, v Sloveniji prej se boste sporjazali, vem pa, da je to težko, ker izhajamo iz sebe, ker smo pošteni ljudje, mi imamo opravka z organizirano roparsko tolpo. In pozivam tudi vse novinarje, osvobodite se, klešč, osvobodite se in začnite pač razkerati treba nekaj v življenju. Glejte, jaz sem leta 98 se tukaj postavil, izgubil sem službo, ampak glejte, živim, ker mi niso mogli ukrasti dostojanstva, ker sem takrat verjel, da znam delati tudi kaj drugega in za eno gnilo plačo v slovenski vojski bi se moral sprijazniti z barabijami in tistimi stvari, ki so se tam dogajale. Še enkrat pozivam, stopimo skupaj Slovenci, ne pustimo se več deliti, ker to namerno delajo od leta 90, delijo nas seveda na dva pola, levega in desnega, stopimo skupaj, nehamo se deliti in naredimo to državo takšno, katero smo si želeli leta 91. In seveda smo bili prevarani, zato smo zdaj tam, ker smo, in seveda pričakovati je, da prihajamo v kolaps. 41 milijard so nas zadolžili, in seveda uničili celotno naše gospodarstvo. Hvala lepa.